obali med skalovjem je sedela lepa deklica s svetlikajočimi lasmi do pasu in rožnatim dolgim repom. Obraz je imela rožnat, njene oči pa so bile sinjo-modre. Klicali so jo morska deklica. Je sedela na skali in se tako prepustila sončnim žarkom in poslušanim valovom, ki so pljuskali sem ter tja do skalovja. Na nebu pa je opazovala jato ptic, ki so hiteli vsi v isto smer in njihovo oglaševanje, ki so se med seboj sporazumevali. To je morsko deklico govoril nežen moški glas in je vprašal, če bi ga naučila plavati tako kot ona zna. Seveda je deklica privolila in dečka naučila razne višine na vodi, tako sta se zbližala in postala sta prijatelja. Nekega dne, ko je deček zaplaval proti odprtem morju, je zagledal delfina, ta pa mu je namignil. Naj ga prime za njegova krila in sta zaplavala v dnu morja. Deček si je predstavljal, da je delfin, ki plava pod vodo in oponaša delfina. Na dno morja je videl veliko morskih živali, hobotnico, ki mu je mahala z lovkami, pozdravljal je ribe in tudi morskega konička, ki je plaval s svojim trupom. Tako se je deček zahvalil delfinu za lepo pustolovščino, sam pa je morsko deklico povabil, da skupaj na skalah opazujete sončni zahod in da se prepustita še zadnjim sončnim žarkom.